Lepo pozdravljeni vsi, ki ste se odločili, da ostanete na tem pogovoru. Še posebej lepo pa pozdravljam številno ekipo filma, ki se nam je danes tukaj pridružila. Gre za film, ki je bil zelo uspešno prikazan najprej na festivalu v Portorožu, potem je imel svetovno premiero v Egiptu in je tudi čisto svež v naših kinodvoranah. Januarja je potem imel pa še domačo premiero. Tako najprej v mojem imenu čestitke za res odličen film. Jaz sem uživala od začetka do konca in ko sem potem razmišljala o filmu, kar nekako nisem mogla našteti in zaobjeti vsega, kar pravzaprav ta film pripelje in ponudi gledalcu. Od nekako tiste prve scene, ko mlada igralka na audiciji poskuša prepričati svoje bodoče profesorje, da je ona ta prava in kjer se mi zdi za hipec v ramo zazremo tudi režiserja filma. To se noben ni dojel. Ja sem, ker mi smo imeli premalo statistov, pa bilo, ajde, vse se ti, pa rekao, bom se, kaj ćem. Ampak vi ste prva katera ste me prepoznala. Ja, taka posjetko. Ja sam tam po desni u komisiji, ampak hrbtom. Ja. Ste vi tu to pazili, ne? Ja. Dobro, ajde. Ja, in potem do tega nekako zadnjega kadra, ko ne vemo čist dobro, vse jaz nisem čist dobro razumela, a gre tukaj za to, da se je ta naš junak Luka res nesmrtno zaljubil in da je tukaj neka neskončno usodna privlačnost ali je mogoče res malo se preveč poistovetil s svojim junakom. Vmes pa neskončno vprašanj ne samo o igralcih, se mi zdi, da je film res, kot sem rekla na uvodu, tak najlepši možen poklon res igralskemu poklicu. Tako izogne se vseh tistih stvari, ki jih ponavadi gledamo v filmih o igralcih. To so pač nek ta njihova vloga, ki jo imajo v družbi, njihova vloga v medijih, njihov spopad s slavo, s težo slave, z mladostjo in poznej starostjo in vse te teme, ki filmi o igralcih pogosto odpirajo. Tako zdi se mi, da je ta film šel res tukaj v samo bit igralskega poklica in zdaj končno mi dovolite, da še enkrat pozdravim naše goste. Najprej igralka Mojca Funkel, gledališka, filmska, televizijska igralka. Živjo. Gregor Zorc, ki ga prav tako poznamo iz gledališča, iz filmov. In pa režiser tega filma Miroslav Mandić, ki na našo srečo že 12 let živi v Sloveniji in tukaj ne samo snema filme, ampak tudi izobražuje mlade generacije prihodnih filmskih ustvarjalcev. Tako da jaz mogoče eno, dve uvodni vprašanci, potem bom pa tudi vam prepustila besedo. Najprej bi seveda kar režiserja vprašala, ta tri mesta, ki ste jih izbrali v tem svojem triptihu, Sarajevo, Ljubljana, Zagreb, niso izbrana po naključju, ampak zelo, zelo premišljeno. Ma dobro, prvo povod, da izberem ta tri mesta, je mogoče očitan za par ljudi, kateri vedo nekaj u meni, ne vem, ja iz Sarajeva sem, u Ljubljani živim, u Zagreb veliko hodim, tam imam neke družinske, prijateljske, ne vem, še različne povezave, tako da se mi je zdelo da tudi bih hotao mogoće tu neku razdvojenost, rastrojenost u enem filmu ispostaviti in skozi pojeno to jočo temu igravke i igravca, kateri se iz različnih okolišćin poistoveti svojim likom vsaj začasno, da tudi povem kakšno impresije od teh treh različnih področjih. Pa predem začnemo govoriti o igri, kot predvidevam da bo se kar nekaj, ker imamo tle dva glavna igravca, igravko iz slovenske zgodbe,
Ja najprej onda mogoče iskoristim priložnost da povem neki od družbenih aspektih tega filma. Nisam hotel izbirat like, katere naj bi igrao, kaj igralec igrali, te katere bi si vsak mogoče rado igrao. Ne vem kako da to povem. Recimo, če bi bio igravac pa mi date da igram princa na belem konju, ženski katera mi všeč, pa po ovom se s veseljem poistovetio tudi s to vlogo u življenju. Ampak če mi date vlogo da igram pa se poistovetim sa brezdomcem, bom se malo premislio. Ali da bom tat, recimo, ali da bom obsedeni ljubimec, katerega ta njegova naj ne bi marala, u stvari tam neki predvaja, pa to. Svaki od ti liko izbran, psa iz mojega vidika kod scenarista, dost pazljivo. Recimo, metenko sam pisao te zgodbe u Bosni i Hercegovini je ogromno mladosničke delinkvence. Jer u stvari starši ti mladini zapuščaju eno nefunkcionalno državo, eno ekonomsko, politično državo katera timi mladimi ne obljublja i ne obeta preveć. Tam skončat šolo pa se zaposlit je verjetnost bolj manjša kod sploh mogoća, a to su eni razgledan ljudje, izobraženi, street smart, kod bi se reklo u sodobni slovenščini, malo po angleženih, pa to. Tako da i oni kojim ne daš priložnost da se ispostavio, ali da se uveljavljaju na neki produktivan način, potem si bodo, če mi ne daš asistencu da zadenem gol u 16-tercu, bom si zaslužio rdeći karton, pa me vršite ven, bom divjao, bom neki, jer mam mladca, mam energiju, hoćem neki. I hotio sam malo spregovorit o tim mladini, skozi to mlado punco v sarajevskih zgodbi. Jer sam tu brao takrat da je neki rop bilo, ropov svega živega, prodajalen, lekaren, če su neki narkomani na hitro rabili neki denar, ali karkoli, ampak tudi parkrat na mesec se u Bosni i Hercegovini ropa banka, pa ni par ropov su bili čudni tudi policistoma, jer nisu zdaj ti izbežali negdje u Bulgariju, pa se skrili, pa letio na Maldive, pa boju uživali celo življenje s ti par milionov mark, ampak za vogalom su šteli denar i ovako vrli gol u koli, bili veseli da su to sploh uspeli. Kad su bili mladi, zagrani, skoro je tko kod ta punca. Pa tu ste videli, mislim, malo koliko je to se veda zločinstvo, kao ona počne na nek na svoj način nedožnog, jer ona je to utegnila na red sa pištolo na vodu. To ste videli tamo, bo ne mogu. No, in tko naprej. Za slovensko zgodbo, ne vem, vam povem, kod pravi gospa sam tle neki časa, pa ko sam se priselio tle, en do dodatnih motivov, jer me dvojno begaš vse povsod, kam ti lako sploh si, ne vem, na nek način ustvariš kakšno takšno življenje, če noćeš tam biti medvojno, pa to. I ne vem, rekao su mi Slovenija, o super, tam je BDP vrhunski, najveći od vseh tih post-socialističnih držav, leti Bores, ono to. Ja rekao, ajde, super. I men prvi teden, tla neke na Brežju sedim ja, kavu pijem, svaki pet minut pride brezdomc, brezdomka, a maš 100 tolarjev, a maš 200 tolarjev, pa ja sam razdajao sam prvi par let, kjer mi žao ljudi. Čez par let su že rekli, maš euro, maš po eura, maš ne vem kaj, rekao, kakaj je ovo BDP, visoki BDP država. Tako da sam malo me mikalo da poraziskujem za kaj u ti državi katera je dokaj urejena, koliko se mi tle malo posmešavali, pa to mislim, ovo je veliko bolj rejena država, recimo od Bosne i Hercegovine, to se Bosna lako strinjali i od Karen i drugih. Ampak, brezdomstvo je, pa se človek sprašuje kako sploh nekdo rata brezdomca, su to samo finančne, ekonomske okolišćina, su to neke druge, pa to. Pa sam en čas tudi premišljao da bi neki dokumentarc naredio, ampak nekako se nisam čuto upravičencem za, ne vem, to tematiko. I onda se sreko da prišla ova ideja za igravc, kateri naj bi se poistovetil svojim likom, evo, znaj, bom skozi njega razlikovao to kar mene kod šloka zanima. Bom šeo med nje i onda mi je bilo
onda sam nekako izvedao da u stvari človek, kater ima neki primankljaj, si hoće upravići taj primankljaj kod jedino pravo opcije u življenju i ti, kater imaju već od njega, nemaju pravo. Ti galeristi, ali slikari, oni, ne vem, tam neke fazane, oni, on mu reče, bere stare novice. Ja in, a nisu stare novice bolše, bolj relevantne od novih novic, ker nova novica je danas novica, čez par dni bomo je pozabili, ker ni bila relevantna. Ampak novica o Tutankamonu, katera je obstala nekaj par tisoč let, pol je to bila carska novica i zdaj tudi koja je stara je bolj relevantna od nekih sodobnih novic. Tako da oni sebi ustvario neko svoju privatnu religiju, da ustvari svoj obstoj i svoj življenski slog upravičio kod jedinita pravi. I ne vem, hrvaška zgodba, mam, ko sam rekao, tam velik neki povezao, pa mam, ne vem, ne jednu sestričnu, katera je super razgledana carica ovo ono, pa mi je začela zda gledat neke žajfnice, pa reče, Marija, kaj je s tabo? Mislim, za me je žajfnica, kako bi rekao, en zlagan pristup življenju, in eno uvežena i neki slog, kateri po mojem je nastao v ZDA i ne rečeju mu za brezveze žajfnica, uzvrame u originalu soap opera, ker pravio da u stvari te klasične žajfnice popovdanske protiv večeri u ZDA trajao po ure tolkolik je program u pralnem stroju, ta gospa strči not deterđent i te sve to pritisne i on gleda žajfnicu i prine zaježe opranu. Potem pritisne tis neki sušilni stroj i gledaš jedno. I koja nakončala je perilo že suho, pa to. Ampak tam ta američki slog je tudi žajfnicama narekovao da se ne ve meni petkrat na minutu poveje mam te rada, ovo ono. U mentalitetah v kateri nismo tolk zgovorni i eksplicitni, recimo u Sloveniji kolik tolik, a pak u Bosni ne vem. Ja ne znamo si reći da se mamo radi. Mi se mamo radi tko da se pogledamo malo to pleje, recimo. Ali ne vem, ali se namršim, pa ona vidi, ja namršio se, ampak se ga tičem, kao. Pa je to žen neka zvrst izraževanja ljubeznika, tera je naključna, ali niti ne hoteje se zgodila pa to. Ali se ne vem, nešto ovo, pa znaš kako se rukujemo ruke, že neki to, ali da si rečemo, mam te rad, ja ne vem če sam to dvakrat u življenju rekao, pa takrat sam se malo čuto čudno. A znajče dela žajpnice u Bosni, moraš tam met mam te rad, taki minuto dve. Tako da, že tle iz neke napačne mentalitete, ali napačnega narekovanja eksplicitnih nekih izraževanja emociji, je to u nekom spopadu i nije sam iz tega naslova žezlagano. Da ne govorim o tem da u stvari žajfnica stavi po mojem skoro isključno na psihološki realizam, a psihološki realizam nije realizam. Ker psihologija je 1% naših biti, ampak nije po mojem to dominantno. I zarad tega ta moja sestrična komod gleda, ne vem, ob treh hrvaških jednih par, jer se i ogromno proizvaja, pa jedno američko, jedno mehičko, jedno turško. I ta mešanec kultura, no men ga ne mot, jer u stvari oni sam dekorativno su drugačni, pa malo drugačna, ne vem, barva las, ali od ti, pa bobleke, ampak u svaki od ti kulturi mi je Amerika, taj uzorec, taj obrazec, žajbnice mi je rekla, mete se radi, mete probleme, skregajte se, ampak potem se bo okej, in kaj vam ja znam. Hoćem reći da ne gre za vsebino, kada ne mislite žajfnice, u kojoj gre za slog. Recimo, jedan od najvećih žajfničari u zgodovini za moje pojme je bio William Shakespeare. Jer on se ukvario s istimi temi, ne vem, ljubezenskimi prevarami, bitkami za moć, za ovo, za ono, ampak on je bio pesnik. Ti danas kad ti pišu žajfnice, pesniki za moje pojme nisu, tako da šenkrat poudarim, ne gre za za temo, za vsebino greza, pristop, za slog i tako naprijed, tako naprijed. Tako da me se je zdelo, znači da se vrnem na naš film, da na Hrvaške malo to žepničarjenje u stvari je kod neka metafora za hipokriziju, katero ta družba sama priznava da trpi.
In sem hotel, da terja to hipokrizijo do, do nekih skrajnih koncev, da en človek hoče iskreno neki, pa tudi če mogoče mu neki čip igravski je malo pomagal pri tem, ampak ona oporeka to, kaj vsa na tega drobi, če se spomnimo, izvemo, da, da v stvari nisi on to izmislil. Ona steče za njim, ga objema, poljublja in tako naprej, ampak ona iz te neke meščanske svoje kao zadija, ali malo meščanskega, dokaj si ne more dovoljiti zdaj da riskira zakona i bo u imenu tega nekega da je sve po pravilih ovaj, božetvovala emocije. A to vam je vrhunska hipokrizija. Če, če u, u imenu kompromisa i neki racionalni, ne vem kaj, žrtvujete emocije, pol, pol ste zlagan človek. No? Ja, jaz moram povedati, sem se malo seveda pozanimala v svojih gostih, a ne tudi pri študentih gospoda Miroslava Mandiča na GRFT-ju in zdaj popolnoma tudi razumem, zakaj je eden najbolj priljubljenih profesorjev, že takoj. Preden pa zdaj predamo besedo še obema igralcama, Mojci in Gregorju, pa mogoče samo še eno vprašanje. Jaz v resnici razumem ta film kot velik poklon igralcem. Ne samo zato, ker je ob vseh teh okoliščinah, ki ste jih zdaj mal dal nam slutiti, nekako v spredju igralec, igra, identifikacija. Zanimivo se mi je zdel tudi to, kako svoj poklic prikazujete znotraj tega filma. V vsaki od teh treh epizod nakratko spoznamo tudi režiserja, ne? In imamo najprej tega prvega režiserja, ki ga igra celo en zelo slaven bosanski režiser, ki je mal nesiguren. Potem imamo zdaj v tem drugem delu tega slovenskega režiserja, ki ga tudi igra in mlad slovenski režiser, ki je tako kar euforičen, a ne, ampak mogoče ne zna poprijeti stvari čist dobro in potem imamo v tej hrvaški žajfanci pa še eno režiserko, ki nekako prav, čeprav zelo nakratko pooseblja vse to, kar ste povedali. Ampak mogoče to vprašanje, ki ste ga nekako že povedali vmes, ne, da vas je zanimalo, kako igralci to počnejo, kar tudi nas vse pravzaprav zanima. Kako to počnejo, da mi, ko sedimo v dvorani, pozabimo, da oni to igramo, ampak da smo z njimi, da gremo naokrog z njimi, da pač se tudi mi z njimi poistovetimo. Pa to su vsaj dva vprašanja, kako igravci to, to bi res prosil, da malo spregovorita Mojca in Grega. Ja bom sam kratkim probao odgovoriti na prvi deo vprašanja, ker sam hvaležan za to od tih liki režiserjev. Ma taj režiserski poklic se tako malo mistificira, mislim, mi smo zdaj nekakšni pomembni, pa najpametnejši, pa ne vem kaj. Meni to malo gre na živice, mislim, ja sam, kaj vem ja, ovaj, mogoće sam ja u nekim fazama svojega življenja bio kod sata tri, zaradi neki, ne vem, u primjeru ovoga slovenskega, zaradi mladosti, u primjeru tega bosanskega zaradi nesigurnosti, pa predvajam da sam bolj siguran in, in ne vem, kod sem. Zaradi, ne vem, denarija in zasluška sam bio možda tam sem oportunističan kod ta hrvaška žiserska žajfnice, tam sem, ampak će lako ovako po ljudsko povem, na tri najveće budale za me u tem filmu su ta tri lika režiserijev. Ker ovaj, ker mislim, ampak to nisam hotel zdaj delat neko grotesko o našem poklicu, ampak sam tudi hotel sporočiti vama i, i vama i nama, najveć nama, režiserima, da jedan režiser tudi vidi da halo, bolan, mora se tako obnašati. Mislim, recimo, ta mladi slovenski, zaradi te svoje mladosti, neiskušenj i odgovornosti, kateru je dobao, verjetno je to njegov neki prvi kao poklicni film po studiju i to, on je u stanju da dojame da se pred njim dogaja bolši film od tega katera je on ja bio najbi on posneo. On bi posneo o brezdomcu, pa ma igravca kateri po neki metodi
recimo malo Stanislavskega, večtega ali Strasberga, pa to se malo prispodablja, preučuje to okolje, ovo ono je navdušen tam koga liče, ovo ono. A pa ko pride u to menzo, pa on će bi mal bio manj zategnjen i manj obremenjen svojim izmistificiranim poklicom, bi dojeo da tle ma enga človka zgodnjih srednjih letka, teri se rastaka iz sebe karije u neki kaj naj bi bio, iz razlogov nekega iskanja resnice i to je carska tema. I ona mjesto da to prepoznaje, da zagrabi kameru i odpove tam to vibo i kostumsko vajo i začne snima dokumentarc, naredi bolšo zgodbo od te kateri sam ja znaredo, kad mi smo to malo predvajali s Gregatom. On bi meo človka ala Grega, ko dokumentarni lik, kateri ne vem čak do neka tako što ga posneo. On tega Bogi ne dojame. Taj Sarajevski punca mu ponuja igro. Ona krade na kameru njegovu, ampak se tudi gra, malo je povlekla te neke svoje iskre s tim svojim fantom, pa bi to zdaj tako i dala u lika, je meni lepa jedna igravska navada i domišljija i tako naprej, ampak on, ne bo ona tko, 7 dubl, 17 dubl, 18 dubl. On reče, ali to mi nije u liku, to mi je, ona bi se igrala u onom. Ja, po mojim da ne bi. On rekao, daj, bo nam človk počin se sam od sebe, mislim, ono. Tako da, takšni smo. Ja kod sebe vidim meni parkrat, prej, žao. A pak zdaj sam se moćna malo izboljšao, šta je začasno, pa bi ja, recimo, sam izdi prepoznao, će bi mi ta Lina ponujala neki to, ja bi rekao, pa stan, pa sam tu, deo, se pohvali malo. E, najboljši prizor u tem filmu su igravci na nek način ponujali, ali prespreminjali, oproti temu kada je bilo u scenariju. Pa sve, kada sam ja deležan u ti nekolik meni najljubši prizor je da sam, eto, aj, oproti temu sarajevskemu režiseriju, prepoznao da je to nekaj živega, nekaj med njimi, a ne med ovimi nekimi papirnatimi, ali ekranskimi liki, pa sam, ajmo reći, prepoznao, pa sam rekao, pa imamo tko, no. Tako da trebamo stalno biti tu kod režiseri malo, moraš malo med pogled na stvari i to, ampak po drugi strani bud malo, ne vem, tudi otprt za to kaj življenje i igravske ideje prinašaju, okolišćine tudi. Zdaj bi res dao besedo, moj sin Gregi. Ja, prosim lepo, če lahko nadaljuje ta krtlele. Mogoče, ja. No, povej. Ja, Mojca, pa mogoče tako, da vam pod vprašanje dam. V vseh treh delih filma, v vseh teh treh delih smo nekako videli različna obdobja, različne faze, različna življenjska obdobja, različne faze v pripravljanju na neko vlogo. Kako se vi, recimo, pripravljate? A je to tudi toliko težko? Katero metodo uporabljate? Zdaj, gospod je že omenil, a ne to najslavnejšo metodo, ki vsi tako nekako jo imamo v šesih Stanislavskega v praksi, pa si ne predstavljamo čisto točno, kako to je. A so to zdaj te neke realistični načini? A je ta prvi način, ki ga pri tej dekelci liniji opazujemo, kako ona se pripravlja na vlogo, a je to malo naivna priprava, a je mogoče ta, to bo tudi Gregor potem kaj več povedal, ta njegova priprava, ki je na nek način podobna, kaj je izvalo to pripravo v tem smislu? Mislim, čisti sebe, ne? Zdaj, pozdravljeni. Zelo zanimivo je, ker pač midva izhajava, naš prostor je zelo tako, da smo mi v osnovi gledališki igravci in si zelo želimo tudi čim več sicer snemati in tako, ampak v osnovi nas na akademiji večinoma učijo od nekih gledaliških tehnik. Filmskih se zelo malo dotaknemo, zato pač želimo čim več stvari sprobati, ko imamo možnost. Je pa tako, meni so rekli čim več poskus, zato ker vsi smo zelo različni kot ljudje in ene stvari, pri meni, če pritisneš na en gumb, pa pri Gregiju na isti, ne bo prišel isti rezultat ven. Tako da na akademiji te učijo različnih nekih tehnik, eni malo bolj, eni malo manj, odvisno koga imaš za mentorja. V osnovi seveda je ta
Stanislavski oziroma Lee Strasberg tehnika, ampak imaš še pol drugih tehnik. Zdaj, sam se potem probaš malo izobraževati v teh stvareh, ampak v končni fazi to gre skozi eno veliko sito pri tebi in potem vidiš, kaj pri tebi deluje ali ne. Po eni strani je pa tako, da treniraš, tako kot trenirajo športniki, na nek način lahko ene stvari najprej ne naredim ene sklece, pol jih pa naredim tudi 10, da ene stvari grejo. Jaz v osnovi sem zelo veliko si pomagala na akademiji z improvizacijami. Jaz sem bila zelo dolg časa v improligi. Meni je improliga pomagala najbolj pri tem, da sem si upala probati, pa tudi po domač povedan zasrat. Ja, zato ker na akademiji sem se zelo bala narediti karkoli narobe, potem pa si ne upaš narediti nič, zato ker imaš občutek, da ne bo nič prav. Ampak v gledališču ali pa nasploh v ustvarjalnem procesu ti moraš veliko stvari poskusiti. Ne? In druga stvar je pa ta, da ti delaš za režiserje. Ti delaš z nekom, ki ima vizijo o nečem, kaj ne bi na koncu bilo. In zdaj imaš ali filmskega režiserja ali pa gledališkega režiserja, ki ima različne koncepte in različne pristope k temu. Tako da mi lahko delamo zelo veliko domačih nalog. Veliko improvizacij, ali pa se držimo konkretno samo teksta in se potem loteš ti neke psihorealistične igre. Zelo je odvisno od teksta, kako ga dobimo, od samega celega koncepta. Zdaj sem zelo na široko razložila, bo še ti malo kaj konkretne stvari. Drugače imamo vse, od nekih fizičnih ogrevanj do ogrevanj glasu, do uživljanj, ki smo jih pač mila so bila sošolca na akademiji in smo imela Borisa Kavacov za mentorja in smo delali te metode. To pomeni magičen če, da si predstavljaš, ali pa substitucijo, da za nekaj zamenjaš. Po eni strani pa ja, lahko grem tudi jaz krast, ker za določene vloge želiš ene stvari poskusiti, ki jih lahko. Ampak vsega pa ne moreš probati. Če bom jaz igrala Medejo, ne bom šla svojih otrok obitne. Ampak si moraš pa nekako predstavljati, kaj pomeni, kakšna žrtev je to, da ti približno probaš ljudem predstaviti, v kakšni stiski je oseba. Ne? Ja, ne vem, priprava, to se tako, že spet bom rekel, to men to nosi, ta pomen te mistifikacije, ne? Kako se pripravljamo, kako se izoliramo, v bistvu je pa tako, da jaz osebno vsak dan, ki sem ga preživel in ki ga najbrž bom, je do neke mere, bom rekel, vsebuje tudi neko pripravo na moje delo. Ne? Ker seveda vsako vlogo, ki delam, ki sem v njej, na nek način jo začnem iz svoje okolice črpati. Ne? To mislim, da se vsem dogaja, da ne vem, ki imaš nek projekt doma, ki okna menjavaš, ne, ker ne, ker začneš okna gledati okoli sebe. Ne. In isto tle, ne, jaz sem recimo zdaj delam eno predstavo, ki se bova soigralko za roke držala, ne, in bo to, kako se za roke drživa, bo govoril zgodbo. Ne. In recimo, jaz sem glih zadnjič videl neko v mladini, se mi zdi, da fotko tegale Trumpa in te naše revce zraven, ne, in kako jo on drži na en poseben način, ne? In iz tega cel odnos lahko vidiš in iz tega lahko črpaš zgodbo in ne vem kaj. In jaz imam možnost biti igralec, ne, in tako razmišljati, kako se da, samo da nekomu držiš roko, kako se da, se to vsi vemo, ta psihologija velika, ne, kako gor, dol, uno, tretje, ne, ampak to so stvari, hočem reči, da kar nekaj začneš opazovati drugačne, če si res fokusiran noter, ne. In jaz osebno, ne vem, jaz mene zelo hudo, ampak jaz ne verjamem o igri na recept, se pravi, poznam kolikor toliko te tehnike, sem jih tudi prakticiral, ampak na nek način jaz vedno to retrogardno vidim, se pravi, ko nekaj naredim, rečem, aha, tlele sem pa mogoče bi lahko rekel tole uporabo, ne. Zelo težko pa rečem, da se bom pa zdaj odločil, aha, zdaj bom pa delal žival, zdaj bom prijazni mucak, ne, in to bo moj karakter, ne, in bom šel skozi v tem in bom, tako da ja, da je tle seveda po drug stran, ne, pa če govorimo popolnoma konkretno, ne, pač misli, jaz si ne morem prvo, če bom šel zdaj, da bom zdaj en mesec živel kot klošer, ne, in raziskoval, kako je, ki te malo zebe pa to, ne, tako da si ponovati najboljš, da si vzameš čas takrat, ko to delaš, ne,
in te pač Miroslav zapreve eno razpadajočo hišo in tam na tleh ležiš, ne, razmišljaš, da noš se zmotil kaj v tekstu, kaj je ono tretje, počasti začne, se začne zepst in začneš odkrivati to, kaj naredi s tebe, kako šparaš, z, na nek način šparaš z energijo, na drug način bi se malo takole tresil, da se malo, da se greješ skozi, ne, in na nek način kar nekrat začnejo odnosi, ne, kar nekrat začne svoj igralc tam špikati, ne, kaj se pa tle premikaš skozi, da je bo tmeren, ne, in že in kar nekrat to lahko, če imaš par ljudi, ne, ki v eni razpadajoči hiši ležijo, kar nekrat odnos, ne, ki, je, ki ga vi gledate kot odnos likov, lahko je pa čist privaten odnos, pač treh živih biti, ki jih tam malo zebe, pa malo in grem na živce in tako dalje, ne, vse skupaj. Mogoče samo še to, potem pa vam takoj dam besedo. Se mi zdi ti dve vajni vlogi, da sta tako zelo zahtevni vlogi, no? Tako iz, zdaj iz stališča gledalke. Zdaj mogoče, Gregor, najprej vi igrate igralca, ki je najprej ga gledamo v vlogi tega duha, Hamletovega očeta, pa tako bi rekla, celo neko dogajanje se vam v teh 30 minutah zgodi na filmskem traku od nekoga, ki je v neki rahli osebni, ustvarjalni krizi, do tega, da se odloča v nekih radikalnih potezah v življenju. Ravno tako pa tudi vi, Mojca, ne, na začetku tako ena zadovoljna ženska srednjega sloja, slikarka, se pravi ustvarjalka, ki jo je potem v nekem hipu potisne na, v drugo skrajnost. Se mi zdi, da zelo zahtevni vlogi, no? Povejta vidva, kako sta vidva te dve vlogi čutila. Kaj pa vem, jaz bi seveda tle težko rekel zahtevna vloga, ne, zaradi tega, v bistvu na nek način moj lik, ta igralec, ne, poskuša igrati nekega brezdomca, ne, in na nek način je to že nekaj, kar mi je, tudi če mi ne uspe točno, pa ne vem kaj, mi je vse odpuščeno, ne, tako da ne vem, jaz se spomnim, sem enkrat igral Partizano ob osvoboditvi, ne, pa so me vsi zafrkavali, ne, da tok debelega Partizana takrat najbrž nisi videl. Ne, in recimo, sem imel tudi jaz s tem malo težave, ko sem gledal, ne, kako pomankanje, ne vem, hrane, lakota, jaz pa tam vas, vas mokar, mislim. No, in v tem smislu je bilo tle men to precej, lahko je pa res, da je tle, da smo tle pa, bom, zdaj, meni se zdi res pri filmu nasplošno, ampak pa to smo skor ene in, mislim, kako sta si bliz, ne, režiser pa igralec, ne, recimo na filmu moraš ti režiserju res popolnoma zaupati, zaradi tega, ker nimaš pojma, kaj bo sestavil iz tega, ne. In ti, ki nekaj snemaš, nekaj igraš, je to samo en moment tega, ne. Mi smo dobesedno prišli v dramo, mene so oblekli, tam sem malo hodil, snemali so me, zdaj, da bi jaz tam govoril o velikem doživljanju in razumevanju tega, ne, in šele, ko sem to videl na filmu, sem videl, kaj je režiser iz tega, čeprav mi je prej to razlagal, pa, ampak, a veste, in je tako dejansko, si ti kot igralec res v momentu, ne, vedno si noter. Nikoli se ne smeš spraševati o posledicah, ki bo to. To je v bistvu tako kot življenje. Se mi zdi, da mogoče šele za nazaj vidimo ene odločitve, kako so zarezale v našo življenje, kako so ga, recimo temu, če predpostavljamo, spremenile. Ne. In isto se mi zdi tle, ne, da je v bistvu velik teža naloga pa režiserju, da zna ukrotiti tebe in da si ti res samo v tisti situaciji, ko se nekaj zgodi. V nekem, bom rekel, v nekem kregu, ki ga imaš doma, ki prideš, ne vem, ki te, ki hodaš na vaje, ki imaš predstave, pa si 2-3 mesece odsoten od doma in si sem želiš, kako bi bil doma, kako bi bil doma, kako bi bil doma, pa pa prideš končno domov, ne, imaš pa ta čas, se ti pa zdi, joj, koliko bi šel, ki mi je tole totalno preveč. In to so te ne vem, ne sem, mislim, da zelo zašel, ne, ampak... Ne, sploh ne. Tako da meni, je pa seveda, jaz to rad delam in meni v končni fazi mi je vedno kar lahko, no. Nikoli ne morem reči, zdaj, to je bila pa res zahtevna vloga. Zahtevna vloga postane takrat, ko sam pri sebi enkrat
imaš občutek, da nisi pravi, ne, za to vlogo in se začneš boriti z dvomi, potem postane zadeva pa zahtevna in takrat začneš napačne poti ponovat zbirati in je vse. In on ti hoče ful pomagati, režiser bom rekel, ne, in seveda se ti zdi, da ti same neumnosti govori, ne, in tako dalje. Ne. Takrat se začne pa zapletati in takrat je pa težko. Ne, tle, v tem primeru pa jaz nisem imel nikoli tega občutka, da je bilo kaj blazno zapletenega. Se si že vse povedal. Ja, tako kaj je rekel Gregine. V bistvu je fino, da se prepustiš momentu in trenutku. Ne? In absolutno zaupaš Miroslavo, ki te vodi in lahko reče tudi, da je za Endreka. Absolutno, ker je tudi blog, da je za Endreka. Ne? Je pa meni zanimivo, da jaz sem pač igralka, zdaj vas drugega videnja. Ne? Jaz sem zelo razumevajoča bila tudi do njegovega lika, do Nikota, zato ker sem nam igral, sem se kdaj se zgodil v enem obdobju, da se začneš vse to spraševati, a je to smiselno, kar počnemo, a to komu sploh kaj da, da to kaj meni, koliko je ene žrtve, v katerem koli poklical za te stvari, se mogoče pa seveda vsi to doživimo slej ko prej, ne. Ampak zdaj sem pa jaz le na drugem bregu, nekdo, ki nima, ne, takega poklica, tako da sem pač parkrat pomislila na kakšne svoje bivše partnerje ali pa kolege, ki niso seveda iz naše branže, kako jim je res kdaj težko razumeti določene stvari. In se jim zdi ena stvar nepojemljiva ali pa enostavna, nam pa ne. Ne. Tako da seveda lahko greva midva, pa čutam pejva midva malo na počitance, pa to zakaj ne bi šla? Pa tako, ne, mi ne moramo iti, mi imamo določen, kdaj lahko gremo ali pa tudi ne. In so malo drugače tudi gledamo na naš poklic, recimo, ali smo zvečer večinoma odsotni, čist praktične stvari, a ne. In tako kot je rekel Grega, pač nosaš te stvari vse, hočeš ali nočeš, ko se ti lik razvija, a ne. Zdaj pa, če imaš srečo, imaš zelo razumevajočega partnerja, če pa ne, pa ni. Enih stvari pač ne razumejo, ne. Tako da sem probala takole malo, pa seveda, tako ta dva partnerja sem imela, ne. In se prepustiti. Zdaj sem pa prepričana, da je že kar veliko takih nastavljenih vprašanj. Izvolite, gospa. Mene pa zelo zanima, kako rešite situacijo, kadar v filmu nastopa kakšen otročič kot tokrat. Kako, a mu iz ozadja nekdo gestikulira, da izzovete njegove take reakcije, kot jih želite. To me zanima. Pa, če se dobro spomnimo, otroka smo imeli samo v ti tretji zgodbi v Zagrebški. Ne? Pa veste kaj, najprej imamo to, čemu se reče casting. To vam izbira igravcev. Ampak prosim, tudi ne motiti, casting zame vsaj ni audicija. Audicija je, ko ti zbiraš od ene množice, ti kateri su prišli, te kateri su eventualno dobri, ali slabi. Casting je, ko povabiš sam te dobre, tebi su dobri, ampak preverjaš koliko se lako približio liku i koliko ponudio iz sebe temu liku. Tako da zigravci da nam izrecno casting, za te otroke je to bol audicija, ker dost njih pride pa misli, njihovi starši, bol kod otroci su tako malo ambiciozni, pa mislio da otrok zna Bog ve kaj je za narest, pa dosti krat je to malo izumetničeno, pa preveć gledaju malo neke te, ne vem, obrazce na televiziji, pa malo namest da bi u ime svoje neki povedali, oni imitiraju to kaj su že videli drugo od, ker mislio da je to način da se odigra neki. Tako da toga je na tem castingu u Zagrebu bilo kar. Ne vem, izbrali smo fanta kateri je mi od ostalima delovao najbolj nekako naraven u izraživanju, u temu, pa tko gledaš si nekako počutiš da je tam neka emocija, pa si zaupaš da se bo obneslo, ampak tudi se tam sem niti ne obnese. Tu takve iskušnje imam. Najbolj škao za mene redu, to je že to čemu se reče magično ako, magic if, kako se reče slovensko, magic če. If? Če. Če. To je magični če, mislim, to je fant kateri mogoće u tem poklicu neku prihodnost ma.
Ja sam mu sam rekao, ne moraš ti njemu reći to odigraj, ali ovo, ne, nema tu takvih besednjaka, nema tu prevečni ti vaj. Već vaj, već on to malo izmodulira po svoj, onda klonira im ponavlja. Većinoma je, recimo, će veste dubl, mi rećemo dubl, da en kadar narediš petkrat, desetkrat. Pri njih je prvi dur, drugi najboljši. Če smo nekaj tehnično zafrknili pol bomo, meli tega kasnejšega kateri izumetničeni, to, to. A meni je najboljše bilo i to me presenetilo. Jer ostale stvari mu rečeš, pej do tam, pogledaj si mamo, pogledaj si očeta, bla, bla, bla. I zdaj će njegov habitus, će to on karije, na neki način zate neki zagledat, pol to verjetno bo koliko toliko funkcioniralo. Ampak, ko on tam leži, pa je tamo na jedan Modrić, tamo na neki, kao on nešto to, fuzbal, kad sam veseo da sam malo smo bili tle, kako bi rekao, anticipirajući, jer to je snemano skoraj dve leti nazaj, pa nismo vidjeli da Hrvatska bo, ne vem, tam zmagovala, pa da Modrić bo najboljši, pa to, pa smo zadeli. Ovaj, on tam leži, jer negdje čuti da oče odhaja, i to su mu rekli, ali to je poslušao starše kako se kregata, pa to, i pride taj glavni hrvaški lik, ta Luka, da se s njim poslovi, pa mu pove, vjerojatno vidimo za vikend, vidimo se ovo ono, ona mu se neće ni obrniti. Ja sam sam tim u troku rekao, tebi to karoče počne ni ušeć, i ne govor z njim. To sam mu rekao. Ne mogu ja njemu reći ritni z nogo. To mu ne mogu ja reći, jer ne mogu ja to ni igravcima reći. Mislim, svak ma svoj način izrežbanja stiske, ali ne strinjanja se, ali bolećina, ne vem kaj. I mali je to naredio sam. I to mi je bilo carsko. Mislim, če ne bi naredio, to bi funkcioniralo. Ali mi hoćemo malo već od funkcionalnosti u tem našem to. Tako da, eto, on je malo to, to. Tako da moraš si tko malo zaupat, ampak velik sreće met, te mi otroci, to nemaš kaj. Ja, mam že jaz, tale mikrofon, Igor je moj ime. Ja, jaz sem čisto navdušen nad filmom in bi čestitil vsem, pač vam Miroslav pa obema igralcema. Tako, en ogromenih scen je bilo, tako so se me zelo dotakane in vem, da so bile kakšne zelo mišljene, kakšne so pa tudi ratale in tudi to je najlepše. Zdaj, vprašanje bi imel, oziroma tako, ta konc, oziroma vsi konci pri vseh treh delih so mi bili super všeč, ker so tako, niso jasni, oziroma so zelo tako opuščeni nam, da naredimo svoje pač neke zaključke. Prvama je bil pač tist fenomenalen zvok, a ne, pač, ko ni bil zapet, ni bil zelo dober, ne, kaj čakal, pa se je zapel, se mi zdi, da je malo razmišljal, oziroma simbolno je bilo zelo to zapenjanje, se meni zdi, no, saj sem ga tako doživl, pa še očala gora, ne, pa še pač Žmigovc, ki je pač skošal, tako da to mi je bilo ful dobro, ampak bi rajši vprašal jaboko, to mi je tako v maksi podhodu, ki pride mojca do njega, ne, in pač tam se prvič tako vidi, da se mi zdi v teh vlogah, ki ste jih imela, ne, in je to, tako, je bilo to planiran, se pravi, je bilo to v scenariju, to jabolko, ki ga je dal pol, ali je to ratar tako pač tam spontano, ne, pa še to bi potem rekel, mogoče to, da bi mi ona dopovedala, jaz sem jih tam doživel najbolj tako izrazito močno, no, tako res. So bile zelo močne scene, ampak tam sem jih pa zelo, najbolj izrazito močno sem ta čustva čutil, ki sta bila pač v njih, no, tako. Hvala. Ja mogu sam za to jaboko reći, da bi sve ostalo. Ja reći, pa ne vem, a je nekom od vas, ja mam svoj odgovor, ali moguće se motim. Ma ja mam to neko, za devo, ko pišem, ja ne vem, če nekad ne bom napisao neki prizor da pride pacijent k zdravniku, da mu pove da je bolan, a zdravnik pade na tla. Evo, to bi ja neki tazga. Mislim, hoćem reći da tam je srećanje enega kater je zdaj i dejansko i nominalno revež in ene katera funkcionira u družbi, gre na neki se stank vleće ili neke načrte, ovo ono in zelo ti moža kod najbi reveža pa tudi s neko kao mogoće partnerca novo. I to je, mojci, kod igravki bilo bolj kompleksno. Če bi on bio tam sam, to bi bio malo tko linearan
Prizor, ej, daj, man, ovaj, niko ne, da, pa da peva, pa daj, pa bi ga ovo, pa bi ga ono, ali ne more ona njega ovo, ono će ta druga tam, pa ona ne vije to sam za igrat, taj neki begemo s njim, ali to mu uoče njegova nova, pa je tam malo ljubosumlje, ampak velik veći, to smo malo debatirali, sam iz Mojcov, ljubosumlje je tam neke zrave, ampak primarni občutek je ljubezen. Vi tam vidite koliko stvarno njega ma rada. Pa neka empatija, pa ne vem kaj. Pa tudi onako pride ga obiskat tam ovaj, proti koncu ovaj, u ta skvot, ona će ne bi imela to hrano i to neko deko savo, kar upam da ste opazili, pol bi tako delovalo, prišla ga je pogled za roku i reći, kaj bi reći, ma pej domov. Ampak ne, ona je prišla u stvari reći mu, evo, hoćeš biti tle bod, ampak ne bod mi lačen, nemoj mi se mrzne tle. Pa mu prinese i hrano i deko da to. Tako da to je ljubezen i to ona otkriva u sebi da je to še vedno toliko moćno na klub temu da su skozi leta med njimi neke razlike se ovaj, ispostavile moguće malo veće ko sta hotla me to nekom prvo za ljubinosti spolo prepoznat. Da se vrne na to jabko, mislim da nije bila jabka, bila je mandarina, ali malo deluje, crno-beo je film, tako da kajćemo, ampak ja sam hoto da revni temu nekemu kao doma da ona da. Jer vi bi u tej fazi čakali da ona njemu neki da. I to je bio prvi ziv. I čak mislim da u prvi rezi scenarijom sam nekima se rekao, ma ne moreš to tko. Dobe se jedno pa to. Pa sam to da ona kao njemu neki šparo za to proti koncu. I ko sam to napisao, ohoho, na koncu, a pol sam onda še ona znaju scenariji i tam to da on njej neki da, kar je u stvari danljivo meni. Da človek, kada te me to mogoče zadnja mandarina, jo poda svoji ženi i to je zdaj meni. Ne mora to zdaj Grega preveć, ali zdrad bi to njega slišao. A meni je to bilo kao, ovaj, tlesam ker tko hoćem, skregao sam se s tabo ker mi greš na živce, ampak, evo, neki bi to tebi dao, ker možda u imenu preteklosti i u imenu načina kako si mi pristopila, si u stvari faca. Pa joj neki da kao neko darilo, bol kod hrano. To on bi njej dao, ne vem, tudi tega oblika, ne vem, stvarno teniska žogica će bi omeo. Pa je omeo mandarinu, tako da mislim da ni lačni dao hrano ženi, on je njoj hoto neki podat. I meni je to isto nekako uredno. Meni je to super neki prizor, me njima dvoma i po sebi igralsko. Znači se ne spomnim kad, mi smo neku finu, hiperproduktivnu debaticu med Dublin, imali s Mojcov, ko smo neki to šlo, pa je nema im bilo na pou, pa sam ja neki tebi rekao, ona ve, a ovako ona meni, vem otkod bom. Ne vem otkod si šla, ampak ona izvlekla neke iz pet, neku tu pravu emociju, onda smo uživali tamo po kameri, u ti nekolik njenih bliskih, pa Grega isto strmi vanjo, pa sam si rekao, a se on mogoće čuti krivi da je zapustila. Tako mi je delovalo. Če kao, evo, kriv sam, pa ti iz te krivice dam to mandarino, kao je zapustila sam te, prevaram te. On je meni delovao, meni delovao u tom prizoru, ne toliko človka koji je zapustila svoju ženu, a pak človka te li se počuti da je prevara. Pa mu je kao nerodno. Mislim, sve živo mi tam bega. Da ja govorim bolj kod gledalec. Jer ko smo tam bili, to gledaš nekako. Ampak zdaj ko gledam, tak i neki imam, ne vem. Kaj pravo želim? Ne vem, jaz moram reči, da se tle, ko smo to snemali, da se nisem velik s tem ubadal, ampak na nek način sem imel ta, kako preko, moja misel je bila to potovanje, to življenje, vse popedenan, hoditi v fitness, ga imeti tudi doma, pol morava iti kezen mesec nekomu tujino, da pol lahko imava fotografije. Pa kurno prenavljati pa. Ja, da fotografije kaževa, da imava večere pol doma, kad diapozitive gledava in tako dalje. Pač kar je vse zelo lušen, ampak pač pogrešam pa en moment spontanosti. In jaz sem takrat razumel to, kad se ni treba vsega tega imeti, da imaš nekoga rad, lahko mu tudi nekaj čist malega daš. Tako sem jaz takrat razumel, ne vem, ko sem to bral. Mi je bilo pa zanimivo, ko sem gledal film, mi je pa povedal, čim sem to videl, sem rekel, aha, med tema ni konc. To ni konc odnosa.
In od tega momenta naprej sem še čakal, kako bo ta prišla skupaj, ni bilo več vprašanja ali bota. Ne. Na nek način mi je to vse povedal. Ne, ne vem, tako ka najbrž koga, mogoče bivšega partnerja ali pa ne vem, nekoga srečaš v življenju in ti nič ne zgodi, pri drugemu se pa kar naenkrat odpre nek svet, ki bi še vedno na nek način lahko zaživel noter. Tako ti je čuden in tako ti je tudi malo neprijetno in po drugi strani pa neverjetno prijetno. Ne. Tako da jaz, ko sem gledal film, mi je predvsem to povedal. Ne. Takrat sem pa, ne vem, takrat sem pa čist, ne vem, spoh ne vem zakaj, ampak sem, pač se mi zdi, da mogoče o isti stvari malo drugače razmišljal, ne, ker sem to bral in ker smo to snemali in ker se mi zdi, da je vedno, ker nekoga, ki ga poznaš, ki ga imaš rad, če te tako v navednicah zaloti, ne, pri nečem, ne, me je bilo tudi to, kot igral sem, mi je takrat jasno postalo, da ta človek ne bo nikoli prav zares se odločil za biti brezdomc, ki nima, mislim, ki mu to življenje, ki ga živi, vsem preveč pomeni, ne, ga ne more završiti. Ne. Ja, to. Ja. Moment, ki mu rečeš, a te zebe, tako mislim, se jaz to ne moram tako reči, ampak to, no. Ne, se v bistvu se navizuje na to, kar sta že Miroslav pa Grega govorila. Se mi zdi, da vsi v življenju imamo toliko enih planov in se lahko velikrat ujamemo v njih in ta moj lik se je ujel. Sploh zato, ker je malo bolj racionalna kot njen partner, ki je igralec in v osnovi, vse smo tudi kot ljudje eni bolj igralci, racionalni, eni intuitivni, ampak zelo je racionalna, zelo ima plane. Ne? In se ti te plane lahko ujameš in on te plane pokvari na nek način, zato ker se izlušči iz njih. In ta moment, ko vidiš, da ti je nekdo vse prerezal, kar si imel ti na teh listkih svojih seznamih napisano, ne gre za to, da nič od tega ne ostane, ampak nekrat vidiš, kaj je pomembno. Pomembno je, da je ta človek tam, ampak je zdaj na drugem bregu. Kaj si izgubil? Nisi izgubil to, da ne boš imel obnovljene kuhinje, pa nisi izgubil to, da ne greš na počitnice, ampak izgubil si to osebo, to njegovo srce. Da njej postane takrat zelo jasno in tudi sprejme. Ampak to pomeni, če imaš nekoga res rad, mu daš krila. Ne gre. Ne? Iz tega mogoče gre, a te zebe. Izvolite, gospa, še tamle eno vprašanje. Aha, popa. Če lahko. Tele dve vprašanji, popa, žal se mi zdi, da bo že veliko ura. Dobro, ja. Lahko malo že? Lahko. Ja. Aha, ok, prav popa, kar izvolite, mi je umiru. Ja, hvala lepa. Ne. Jaz se bom oglasil, ker sem tudi Ivo, ne, pa upam, da je še kakšen tretji. Najprej najlepša hvala za res ta odličen film, za odlično igro, predvsem pa za ta trenutek, oziroma to uro, ki jo imamo možnost, da z ustvarjalci govorimo in čutimo to iskrenost, ki jo v svojem poklicu izžarevate. Bi imel pa samo še dve stvari. Mene se je izjemno doteknila tema, ta prizor v prvem filmu, Sarajevski, ko v zaporu prepleta Kito. Ne, kot eno izjemno močno povezanost in potem sem čakal, kaj bo naprej, če bodo te prizori tudi tako močni in so iz enega v drugega v bistvu enako jakost ohranili, povezavo med dvema. Si pa postavljam vprašanje, zakaj ste se odločili za črno-belo? Meni je bilo krasno, ne, ker je bilo ogromno sivin, kot jih je v življenju, ampak prav ta črno-bela, ker ste tako lepo razložili vse svoje stvari, zakaj? Ma ne vem, razočaral vas bom, to me na vsakem pogovoru sprašuje, ja odgovora nimam. Ne vem. Mam odgovor, ne vem, ker takoj ko sam začeo pisat, že ob drugem, tretjem prizoru sam začeo nekako zamišljati taj film u črno-belem. Pojma nimam. Meni se zdi da je prav zdaj, posljedično, lako povem sam, će bi bio barvno, barvno, mi smo probali malo skozi to neko resnico, kateri smo kateri su ponujali in je ta film dobio od njih, od igravcev, to resnico, će bi to sve bilo še dodatno, barno bi ta neki fini pseudodokumentarni realizam bi ratuo, neki naturalizam, neki na me i kiča moguće, po sebi neke lokacija u Sarajevu, ali ne vem, ta neko more, zamislite ono morje tam na Hrvaškem, mi smo ta prvi, oziroma drugi prizor, to je po tem njunem seksu, pa to smo ga onako malce žajfničko posnel.
Ampak če, ko je črno-bel, ti neki fino, neko bremzo, kod gledalec čutiš, nešto je to tam neki se vali. Ali ovaj, kod se upam. Ampak ovaj, če bi to bilo barno, ne vem, ne bi ga gledao ja. A u montaži, urej, neve, jao, jao. A kaj je bilo ovo prvo glede tega konca? Pa evo, zdaj lako povem da, ko sam rekao da su mi se jedni prizori zgodili, taj se je zgodio. Nije bio tko napisan. Ne moreš ti to napisati da zdaj obisku u zaporu punca Fantu ponuja te njene lasije i da i on nešto to. To mi mora čovjek živjeti u zaporu 10 let pa će se sploh neki tazga zgodi. Ne vem. Mi smo prišli tam u Sarajevu malo za mudo, kad smo imali neku drugu lokaciju i smo prišli par ur za mude i su nam rekli malo produkcija, malo ti tam šefi zapora, kao mate jedno uro. Ker ne vem, prišli smo med 8 i 9, 10 je nova izmena i ne, oni mu ne boju to, to. Pa varnostni neki to ukrepi. Ja sam rekao, mate tega, ne bomo ni snemali, ne moram za uro tapati. Tam je bilo dve strane dijaloga. Tam je bilo ovo, tam je bilo ono. Ma rekao, ma ne, go ovaj frik, le u Božju mater, ovo nikoli ne bomo naći, mlada, i gotovo. I me tiko se ja krigam s njimi neki, ovo dvoje se usedete tam kje smo se zmenili da Bosna se dela i začnio ste se igrati s tim, jer niste mela kaj me dovim našim nekim, a bomo, a ne bomo. I ja ih gledam, rekao, kaj je ovo, evo? Kaj je da je to? I povijem, snimam se, pa iti tam tu, pa kamera pa malo rola i pa to. I ne vem, smo posneli en kadar i nije ta ura se istekla, ampak malo kreganje, malo tim prizorom, kad je tudi ovima šefima zapora izgleda delovao tko malo kaj je to, pa su rekli malo stante dok kad hoćete, kaj je njesto. I porešlo sva nova izmena, malo smo počakali da se oni izmed sabo izmenjuje, ne vem, ključe, uniforme, i smo ostalo 3-4 jutre, pa smo ga posneli. A pa tko kod su igravci, jer na mesto im tko padlo na pamet, i evo, pravim će sam sploh kaj tam režirao, režirao sam to da sam odstopao od svojega načrta i pristao na ta njuna, evo. Kaj ćemo? Jaz brada se dotaknila ravno te simbolike. Javolko, javolko pri slovanskih narodih pomeni ljubezen, ne? Nekak simbolično. Jabolko se je včasih podarjalo, namesto darila, ko se je prišlo na obisk. Če pa gledam, mene nekaj drugega zanima. Ta Iva reče v enem momentu v gledališču, ko si šminko dol daje, ne? Ali je bilo že prej. Iz vloge sprosti se in stopi iz vloge ven. In ravno to me zanima, koliko časa, recimo, če se ena taka težka vloga odigra, ker res daš do svojega čustvenega kapitala, vložiš not, da se preleviš v neko osebo, koliko rabiš, da izstopiš ven? Koliko rabiš, da izstopiš iz take vloge ven? Koliko rabiš ti? Ja, zelo je različno, kakšna je vloga, ja. Ali pa če resnično se sprostiš pa izstopiš, je ja, to možno? Kar nekaj časa v bistvu. Ja. Zdaj, trenutno igram eno predstavo, sva samo dva, če vam dam samo kot primera, ne, s Primožem Pirnatom, po vsaki predstavi obsediva na stopnicah za 20 minut, recimo, ne. Preden se greva preobleč, dati make-up dol, pride mimo frizerka, pa mi umetne trpalnice pobere, ker jaz ne zmorem. Ne. Po dolgem času recimo je taka predstava, da resnično rabim 45 minut, recimo, tako če vam govorim, ker moram domov pol varstvo odpustiti, ker imam male otroke. Zato vem tako natančno, da rabim obsedeti, ja. Pri enih predstavah pa ni treba, ampak zato je recimo običaj pri igravcih, da veliko krat po predstavi grejo nekaj spit. Ne zato, ker rabijo alkohol, ampak enostavno, da se usedejo pa ohladijo. Ne samo fizično, ampak tudi psihično. Še nekaj bi režiser je vprašala nam biče. Ja bi rad slišal odgovor Grega Tornatora. Mene tudi zanima, koliko rab on, ker smo zelo različni. Oprostite, oprostite. Ja, sej, jaz nijem kaj novega zapovedati. Jaz načeloma moram reči, da imam tle, ne vem,
ali imam ali nimam, vse to, veste, to te lahko mi grede presenetne. Sem za enkrat manj kar srečo, da jaz to kar prerežem in je kar hiter, ker se enkrat poklonim, sem že, grem že drugam in me ni več. Po drugi strani pa glih, ki je Mojca govorila o pijačah, sem razmišljal o tem, ne, da me včasih doma reče, lej, predstavil si me do pol polnoči, zdaj si pa še eno uro pa pol pa sedel tam pa debateral. Mislim, a nimaš dost, da si bil prej tri ure pa pol z njimi, ne? In v bistvu pa rečem, ja, si v bistvu res, ne, sej res, zakaj pa to rabim in pol naslednji dan se odločim in grem takoj domov in pol pa imam občutek, kada nisem zaključil predstave. Recimo, takrat imam občutek, kada rabim pol neko debato pa videti Mojco s svojimi osebnimi problemi ali veselji, uno, trete in kada, da če tega ne upraviš, imaš veliko, takrat te začne mogoče celo loviti ta večer, ki si ga, ta napor ali pa kar koliko si ga vložil zvečer, ne. Pa nikoli ne moraš domov, pa iti takoj spati. Koliko pa recimo, to postane navada pravzaprav po vsaki predstavi moraš ostati z igravci oziroma ne, ni soigra. Nujno, ni nujno, vse so različne predstave. Tako kot je rekel Grega, ene predstave lahko odklopaš takoj in tudi šibaš domov, ne. Odvisno, koliko so čustveno, psihično, fizično naporne, a ne. Tudi ne rabeš iti samo na pijačo, rabeš se res samo umiriti, ker domov, ko prideš, so druge stvari, moraš preklopati. Ali imaš otroke, ali imaš partnerja doma, ampak to je drugo življenje. Ne? In tudi ne moreš takoj zaspati, zato ker tvoje telo se zažene, adrenalin se zažene in mi smo zelo budni po predstavah. Tudi če si utrujen, tako kot vi, ko pridete na predstavo, včasih je tak dan, da bi šel kar spati. Zlasti, če so slabi sedeži. Po predstavi si buden, ne? Bom sem zelo kratka, vem, da se gospod mudi, imam občutek, da je bolje, da nič ne rečem, ampak bi vprašala. Vi ste rekel, da ste to naredil, ta tretji del, kot nekak simbolno, kot narod, ki je precej drugače orientiran, hrvaški. In a je zaradi tega, recimo, je ta gospod na koncu. V teh dveh delih imamo to dajanje, to simbolno dajanje, ljubezni. Tukaj pa pride mož na koncu, ne, k njemu in mu pove, da ona vsakemu kupi, oziroma kupuje več srajc in jih razdeli, ampak njegova bo zbledela, kar pomeni zakon bo res. To je tudi na nek način simbolno bilo povedano, da zakon bo trajal zaradi tega, ker njegova srajca bo pa res obledela. Ne bo zakon trajal, ker bo obledela, ampak zaradi trajanja zakona zaradi ona trajanja, bo pardon, točno tako, točno tako, točno tako. Samo hvala on je lepa, tako rekel. Je. Zdaj žal na te... Ne, evo da zaključimo s nekim kratkim odgovorom, ker malo imamo obveznosti, ali hvala vam da ste tako red, samo eto, malo neki tudi predavam na šoli, pa sam malo do tih študentov odgovoram, probam biti, no. Kaj je bilo prašanje, zakaj on sam konča, a u drugih dve zgodba sta končali kod pari? Ja, dobro, veste kaj. Tle gre za pare, kateri drugemu malo, kako bi rekao, ona kod partnerka na nek način je njegov, pogodno govoreć, antagonist, u smislu da drugar si misli o njeni stvari kod on, da njegove ga pohlica pa to. Onaj tam u Sarajevu je njen antagonist, jer on bi sve nekako normalno, navadno, ljubeće, ona bi tko divije pa to. A ovaj nema tega pravaga antagonista, on je antagonist nekako sam sebi, jer u stvari je zapustio od ženu s katerom je sedelovalo u redu, hoće k drugi, kateri najnič ne bi bilo u redu, pa to. Drugo, zaključuješ to tretju zgodbu ceo film, pa sam si rekao, ne vem, da ga otprem. Hoto sam afirmirati iskanje, a ne proces oproti izidu, iz plenu, rezultatu. I njemu će se spomniti mogoće onaj ribić kova, reći, ma gledam će, kaj, smo ulovili ovo, ono, reći mu onaj, ma vedno neki bo.
Pa mi je to nekako. Pa je to gde smo ga ti naravi ispostavili, a sve tri zgodbe su kar urbane, problemi neki, pa to, pa sam hotao nekako ga ti naravi ispostaviti. Ko da kajvem. A drugo, mislim, ene stvari hoćete iz filma, druge se vam zgodio. Ja sam hotao, znači, igralec, igravka, poistovetanje, pa to, hotao sam neke impresije, družbene komentare o sveh tri područji, a to kaj se mi je razgodilo da u stvari je film malo tema, pak najveće o odnosih. Zgodilo se mi je da u stvari je konec sarajevske zgodbe ljubezenska zgodba. Da je konec ljubezenske zgodbe ljubezenska zgodba, a Bosta ta dva skapala na Bosta. Ova je prejda ne bol skap ni zeno ni z drugo, ampak nikoli ne veš, ampak bo mogoče končno skap sam sabo, ker zdaj nekako se resetira u ti naravi, zdravi se, skoraj bi rekao, te neke obsesije. Moja napoved je da on bo čez par dni ko se vrna zdaj u taj Zagreb, bo potrko na vrata ženi i rekao, ne vem če me spremeš, pa bom na kauču tle spao da malo vidimo troke. Res, najlepša hvala vsem trem za ta izjemen film in ta prav tako izjemen pogovor. Po filmu in po pogovoru mogoče malček več vemo, ampak samo pikico o misteriju igranja. Jaz vam želim veliko dobrih vlog, veliko odličnih filmov. Mi pa se vidimo spet čez tri tedne, ko bomo na žalost gledali barvni film, ampak odličen film Nečista kri.